skleca oziroma potisk. Skleco porabimo za potisk, gremo na tla. Prva varianta, gremo na kolena. Pazimo komolci, da so rajši ob telesu kot širše. Držimo rahlo ob telesu, pazimo, da je rama stran od ušesa, trebuh trd. Če ne gre, tudi gor se samo spuščamo. Samo spuščamo, pa spet na kolena se dvignemo in se samo počasi spuščamo. Približno 3 sekunde, potem ko to lahko, imamo malo teže, se odrinemo, pazimo komolci 30 stopinj. Kaj to pomeni? Približno takole in gor odrinemo. Naslednja moška skleca, če še ne gre gor, probamo samo dol, trebuh trd in se samo spuščamo. Spet na kolena in spet v prvi položaj. Moška skleca, počas dol, držimo. Ko lahko to, gremo na težjo varianto. Se pravi, to je pa navadna moška skleca, trebuh trd, ritmo zategnemo ritnice, počas dol, se ustavimo in se odrinemo. Tisk. Potem lahko eno nogo v zrak dvignemo, ampak to so že druge variante.